Predstavljamo vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2018, 116 tisoč provoženimi kilometri. Zaščita podvozja zadaj, nepoškodovana, zadaj desno, prema, ozmeter bližilnik, vse odlično hranjeno, prav tako na levi, prema, ozmeter bližilnik, vse v odličnem stanju, rezervar za gorivo, nepoškodovan, zaščita podvozja na desni strani ter na levi strani, nepoškodovana. Spredje levo, roka, mešeta, končniki ter vzmetenje, vse odlično hranjeno, prav tako na desni. Roka, mešeta, končniki ter vzmetenje, vse odličnem stanju. Ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Odbijač spredje. Ima na spodnji strani nekaj manjših praskec. Prav tako na levi strani, sicer v odličnem stanju. Pokrov platišča spredje levo, je brez poškodb. Pneumatika letnik 2018 s 3,2 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan. Pokrov platišča zadaj levo je nepoškodovan. Pneumatika letnik 2018 za 4,3 mm profila. Odbijač zadaj ima na sredini manjšo poškodbico. Ter nekaj površinskih praskic. Sicer v dobrem stanju, pokrov platišča zadaj desno, nepoškodovan, pneumatika letnik 2018, 4,3 mm profila, prag vozila na desni, nepoškodovan, pokrov platišča spredaj desno, je brez praskic, pneumatika letnik 2018, s 3,8 mm profila. Ob vozilu dobite še 4 komplete platišč s pneumatikami, 7,6 mm profila.